Spoštovani, prisrčen pozdrav iz domžalskega športnega parka, kjer se bo čez slabe četrt ure začela uvodna tekma zadnjega 36. kroga prve lige Telemach. Torej še ta vikend, potem pa počitnice, ampak izjemno, izjemno pestro bo seveda. Klubi gledajo seveda svoje interese in pri tem imajo jasno vso legitimnost. Tule poizkuša zdaj Ilenič. Še ena priložnost za Domžalčane in mimo gola na koncu Emir Saitovski. Jovičević. Znova Perc, priložnost za Perca. Še druga velika priložnost Nika Perca. Lepo mu je tu podal Jovičević. Zelo, zelo vroče, okrog 30 stopinj je. Tule pa Guzina. Guzina je zdaj sam pred vrati. Guzina in brani Mulalić. Predložek proti Klemenčiču, pa priložnost Jovičevića in točno Uveliča Nikola Jovičević. Saitovski. Pa še ena izgubljena žoga. Mrkonic zdaj spodajo. To je priložnost za Radomlje, ki vodijo z 1:0. 1:0. V trenutkih, ko so imeli igralca več, so zadeli Radomljani. Mislim, da je strele Čalušić, če sem videl prav, ne, Mario Čujić. Mario Čujić je torej zadel. Tukaj je še 28. minuta. Takole je podal Mrkonjić. Tukaj je ponovno Benjamin Markuš. No, to pa je zdaj priložnost in izenačenje. Denis Adamov, nogometaš, ki je vstopil na mesto poškodovanega Ileniča, je tule v 37. minuti poskrbel za izenačenje. Imel je na svojem računu v tej sezoni že eno asistenco, zdaj je temu dodal še zadetek. Adamov. Tule pa igra z roko. 11 metrovka za Domžale. Rugašević je igral z roko in Halilović si je vzel nekaj trenutkov za razmislek, potem pa pokazal na belo točko. Zdaj pa torej Arnel Jakupović, tudi on je v tej sezoni že izvajal in to uspešno 11 metrovke. Jakupović zelo zanesljivo in Domžale od 52. minute vodijo z 2:1, oziroma, če sem čisto natančen, 1:2. In rekel bom, glede na vse, kar smo videli do tega trenutka, je tole domžalsko vodstvo najbrž kar zasluženo. Takrat ne eni, ne drugi zaprav še niso imeli zagotovljenega obstanka. Tule je zdaj nevaren protinapad Radomel Ševel za Mrkonjića. Mrkonjić pred vrata, Pogačar je sam in ni zadel Andrej Pogačar. Kakšna priložnost za Pogačarja. Gotovo bomo videli še enkrat. Brez ofsajda Tomislav Mrkonjić odlično pred gol, potem pa Pogačar, toda to je bil najbrž zadetek. Tole je bil najbrž celo zadetek, obramba Mulalića, če vidim prav, za golovo črto. Tole pa bo zelo, zelo pestro. Oziroma, Bumbu je bil, to se upravičujem, pa Čalušić, Šarić. Rugašević. Guzina želi žogo, Rugašević je zamudil, potem pa prav vlij. Priložnost, še je nevarno, Šarić, 3:2 za Radomlje. 3:2 za Radomlje, 73. minuta.
Odlično je tu Prouli našel najprej, mislim, da Gedeona Guzino. Njegov strel je bil blokiran, to da odbita žoga do Šariča in tu rešitve za domžalsko obrambo ni bilo več. Sedmi gol ob petih asistencah Ivana Šariča. Domžalčani med tem napadajo Adamov. Še vedno Adamov. Strel in gol! Še drugi gol za Adamova. Žoga je nerodno odskočila pred Veličem in končala v mreži 77. minuta. Ja, saj veste, kaj pravijo. Tule je Adamov gledal, iskal proste soigralce, nihče se ni odkril, pa nobene posebne agresivnosti z druge strani. In poglejte, potem, kot da Adamov ni imel več kam. In saj veste, kaj pravijo južni bratje, ko ne veš, kam žogo jo pošli v rašlje, ne? In odlično, Markus zdaj ob Šariču, nov predložek do strela Luka Mlakar. Še vedno domžalčani pritiskajo, spet Mlakar, Jakupovič pred vrati, brani Velič. Nermin Bašič, trener Radomelj, za vam je zadnja tekma. Znova smo videli, lahko rečemo, napadalne Radomlje, glede na to, da ste dosegli tri zadetke na koncu, 3-3, po vaših željah se generalno gledano ni išlo, glede na to, da boste končali na šestem mestu, ampak če pogledava samo tole tekmo, ste zadovoljni? Ne bom se spuštil sad v neku taktiku, ja sam zadovoljen, a ne. Presrečan sam. Gledalci su imeli kaj vidjeti. Res smo sproščeni, odigrali smo jednu ok tekmu, dobru tekmu. I rad bi se zahvalio svemu klubu ki delaju. Rad bi se zahvalio svem trenerijem, pa isto tako mom kolegi Rokandžiću koji je vodio prvi dio sezone. I zaista smo napravili vrhunski rezultat. Pred 15 dni smo se nadali da bomo peti, ampak šesti, zelo smo zadovoljni i srećni. Ovo je zgodovinsko za Radomlje. Dejan Đeranović, končan je zadnji krok letošnje sezone. Z Radomljami ste igrali 3-3, predvsem pa je po mojem mnenju potrebno poudariti, da ste predstavili toliko mladih nogometašov. Kako ste vi videli tale zadnjo predstavo Domžal v tej sezoni? Ja, moram reči, da sem zadovoljen z to, kar sem rekel pred tekmo v takem vremenu, s pristopom, z željo fantov in tudi z pogumom, ki so ga izkazali na igrišču. Mislim, da smo posebej v prvem polčasu si že v samem štartu pripravili kar neki dobre situacije, zaključkov. Nismo bili natančni v teh zaključkih, na drugi strani edini udarec na naša vrata in na našo žalost se zaključil zadetkom. V drugem polčasu pa lahko rečem odprta igra z obeh strani, tudi Radomljani so imeli svoje priložnosti, tako da lahko bi šla tekma v eno ali drugo smer, ampak na koncu 3-3 dobra tekma, gledljiva tekma. Naši fanti so pokazali, da se s pravico lahko računa na njih. Videli se je, da so v enih zadevah, da je vseeno to le preskok, da je to članski nogomet. Ampak po prikazanem sem zadovoljen in mislim, da od teh fantov lahko pričakujemo v prihodnosti še dosti. Luka Cerar, konec je sezone, pa najprej pogledava tole tekmo proti Domžalam. 3-3 znova smo videli 6 golov, 3 z vaše strani. Kako bi ocenili tole zadnjo tekmo v prvi slovenski nogometni ligi? Ja, tekma je bila zelo dinamična, 6 golov, 3 po na vsaki strani. Mislim, da gledalci, ki so prišli gledati tekmo, so lahko zadovoljni. Za nas je letos v bistvu prvič, da smo Domžalam dali gol, tako da mislim, da za konec sezone je ena dobra tekma in to je to. S končnim šestim mestom in s to popotnico odličnih iger v drugem delu sezone boste lahko šli verjetno zelo zadovoljni na dopust. Ja, definitivno smo presegali vse cilje, ki smo si jih zadali na začetku sezone. Končno šesto mesto je res zgodovinski uspeh, seveda v prvi ligi biti šesti ni kar tako za tako majhen klub, kot je Radomlje. Naslednjo sezono morajo cilji še više in
to je to. Denis, damo v zadnja tekma v letošnji sezoni, pa kar dva zadetka, pa še pri enem ste sodelovali, verjetno ste z današnjo tekmo zelo zadovoljni. Pa da, mislim, moram opet da gledamo na to, da smo danas doslovno omladincima i kadetima dali šansu i moram čestitam moje ekipi i ekipu u Radom je za ovu utakmicu. Već smo bili svi nekako umorni od te sezone i teška temperatura, tako da treba budem zadovoljni s tom rezultatom. Na koncu Domžale, v spodnjem delu prvenstvene lestvice, verjetno so bile želje drugačne v Domžalah. Kako vi na hitro, če potegnete črto po to sezono? Krenuli smo po moje dobro. Opet tu neke utakmice nam falili taj ključni gol, možda taj rezultat. I tako ti fudbal, čas kom ide gore pa dole. Prošle godine smo izborili Evropu, na kraju sada nismo. Pa se nadamo da će sljedeće godine opet da bude kako treba.